Se vam je že kdaj zgodil, da nekam pridete, z nekom govorite in po parih minutah ste brez energije? Kaj se neki zgodi? No, dejstvo je, da mogoče se je ta človek priklopil na vašo energijo. Veste, čustveni vampirčki, ki enostavno posesajo tvojo energijo. No in zdaj vam bi rada pokazala, kaj to sploh pomeni. Tukaj sem pisala v knjigi, ko ima življenje žur, telo z dušo ali duša s telesom. Dejstvo je, da mi smo mnogo več, kot pa samo telo, to, kar vidimo, smo v bistvu, najte, takole bi mogel biti zaščitni plašč okrog našega telesa. To je zdrava avra, zlatobroč okrog, nepredušna oziroma neprebušna. Spušča, seveda spušča energije ljubezni, ampak nihče se ne more priklopiti na to naše energijsko polje. Tak človek, ki je zdrav, ima energijo, se dobro počuti, v glavnem blesti. Medtem ko nekdo, ki ima pa poškodovano avro, se pa zgodi to, in to je v bistvu slika, lejte, to je slika s Kirlianovo kamero, poškodovana avra, v bistvu, ko ima človek takole poškodovano avro, se počuti slabo, brez energije, je bolan, nima ta pravega pospeška v življenju, predvsem pa na določenem delu, tam, predvsem, kjer je poškodba avre, tam dejansko se pač najprej na tem energijskem plašču poškodba, potem pa tudi na telesu. No, in dejstvo je, da kako zdaj to poskrbeti, da bomo zaščitili svojo avro, da počistimo avro in da se res dobro počutimo. Nekaj nasvetov zdajle, no, z vami sem Minka Gantar, več nasvetov pa na seminarju, ki ga pripravljam 1. februarja. Prva zadeva, kaj mi lahko naredimo za zaščito svoje avre. Lejte, kamen roževec. Vem, da ga lahko dobite, da mnogi ga imate. Roževec zaščiti naše energijsko polje. Drugače, roževec je tudi kamen plodnosti, ampak v osnovi je roževec za zaščito tega dela, solarni pleksus, srčna energija. Tako da mogoče tisti, ki ste v zelo negativnem okolju, mogoče si izmislite način, kako ga bi lahko nosili na verižici kot zaščito. Ker dejstvo je, da roževec ščiti energijsko polje. Tisti, ki delate z ljudmi, si mogoče dajte manjši kamen roževca v žep in boste imeli pripravljeno zaščito. No, da vam zdaj naprej razložim, kaj se dogaja, ko komuniciramo z ljudmi, ki so jezni na nas, ki so mogoče negativni. Lejte, tole slikce sem sprintala in recimo, da smo to mi. To je pa nekdo, ki nam pošilja slabe misli. Nekdo, ki o nas misli slabo, ki mogoče ljubosumen, jezen, tako energijo prodam. In bolj kot mi želimo biti prijazni do tega človeka, bolj se odpiramo in še ena stvar, kaj nam odpira energijsko polje. Nam odpira energijsko polje naša lastna čustva. In tole vam zdaj želim naprej pokazati. Poglejte, tukaj je, takole bi mogel izgledati. Srčna povezava, ko jaz razmišljam o vas, vse dobro, vi o meni, vse dobro, poteka srčna energija in to je v bistvu tudi v partnerskem odnosu ali pa katerikoli odnos, tam, kjer teče ta pozitivna energija. Medtem ko takrat, ko pa nekdo misli, sicer ima čustva pozitivna, nekdo drug je pa nevoščljiv, ljubosumen, preračunljiv, se dejansko povezuje s solarnim pleksusom, s trebuhom in zdaj kaj se zgodi? Pridete nekam, pa vam naredi, vas enostavno zašramfa. No, to je to. In zdaj, kako se zaščititi svoje energijsko polje, da enostavno vse to ne vpliva na vas. Da ni, da ste nekako žrtev vsega, ker dejstvo je, da vaša avra, da je taka le, to pomeni, da ste vi pod prvo notor svetloba. No, ampak, ko smo pa mi v slabih čustvih, se pa zgodi, da se naša avra dobesedno spremeni. Poglejte, to je zdaj spet slika te zdrave avre človeka, ki pozitivno razmišlja. To je pa v bistvu avra človeka, ki ima slaba čustva, ki mogoče jezen, žalosten, zagrenjen. In bolj kot smo v slabih čustvih, bolj imamo, se nam skrči avra. No, še eno stvar sem sprintala. Poglejte, tukaj so čustva. Ko smo mi v ljubezni, je tukaj to konstantna energija po celem telesu.
No, tukaj pa recimo žalost. Vidite, kako se zmanjša pretok energije po telesu. Potem, če pogledamo naprej, tukaj je sram, polje ljubosumje. V glavnem, vsa ta čustva vplivajo na naše energijsko polje. No, zdaj imam pa jaz tukaj le pomočnico, ki je prišla pogledat. V glavnem, to so pa naše mucke in mucke čistijo tudi energijsko polje. In a veste, kaj je zanimivo? Da mucke s predenjem, ko jih božate, se one same najdejo, ki imamo primanjkljaj na energijskem polju, pridejo mucke do nas in začnejo prest in dejansko one s tem zvokom zdravijo naše telo. Druga zadeva, veste, ko mucke hodijo čez prostor, pa mahajo z repom, one takrat čistijo energijsko polje. In tako da mucke so čistilke. No, zdaj pa s čim lahko še čistite svoje energijsko polje? Veste s čim? Ja, seveda, vsi to veste. Greste v naravo, tukaj je slika energijsko polje drevesa. In človek, poglejte, če greš pod krošnjo drevesa, če se nasloniš na drevo, vsi smo to že slišali, videli, dobesedno se naša avra prepoji s to avro drevesa. Tisti, ki ste brali knjigo Celestinska prerokba, noter je točno opisan, kako lahko vidiš avro drevesa. In to lahko vidi vsak. In dejstvo je, da mi, ko gremo v naravo, se navzamemo te energije drevesa. In še ena stvar, za čiščenje svoje avre, dajte večkrat uporabljati banjo. In noter streste vse pol kile soli, ne boš kar celo kilo soli in par kapljic eteričnega olja sivke in imate poskrbljen, da se ščisti vaša avra. Približno pol ure bodite v banji in boste videli, kaj se bo zgodilo. Popolnoma novi boste. Tako da tukaj imate nekaj kratkih nasvetov za čiščenje svoje avre. Če vas zanima več o tem, vas povabim, pridite 1. februarja na seminar in en del je tale energijski, en je tehničen, kako poskrbeti za svoje telo, sploh takrat, ko smo v stresu in ko hormoni delajo po svoje, in en je čustveni. No, nad tem sem pa absolutno navdušena, ker vsi, ki boste prišli, boste dobili priročnik, vodič skozi podzavestna prepričanja in predvsem bomo šli skozi, da boste poiskali, kaj je potrebno še počistiti, da se ščisti vaša avra. Tako da imejte se lepo, uživajte in predvsem imejte sebe radi.